Projekt se imenuje Ulična umetnost, street art, to je pač prevod iz angleščine, kjer se je v 80-ih letih ta izraz uporabil predvsem v povezavi z grafiti. To je umetnost za javna mesta, za izuzeta je torej iz konteksta tradicionalnih krajev umetnosti in želja umetnika je, da komunicira z javnostjo neposredno, brez omejitev, ki jih sicer terjajo formalni prostori muzejev, galerij oziroma inštitucij, ki se sicer ukvarjamo z likovno umetnostjo. Njegovo umetnikova galerija v tem primeru je mesto in fasade, slepe fasade so njegova platna. Gospod Casabianca je ta projekt zasnoval že pred leti, leta pa zapravo leta 14 in ga je izvedel že v številnih mestih po celem svetu tako rekoč. Želim se zahvaliti vsem, ki so pomagali, da smo ta projekt lahko uresničili, predvsem seveda gospodu Julienu Casabianca, potem pa Francoskemu inštitutu v Ljubljani, ki je podprlo to akcijo na razne načine, tudi finančno in hvala lepa tudi gospe Stefani Markovič, ki je posredovala med umetnikom in nami tukaj v Ljubljani.